Za nami je kar burna noč, zjutro pa je že prineslo nekoliko olajšanja, stopnjo vremenskega opozorila smo že zjutraj spustili, v glavnem na rumeno stopnjo, razen za jugozahod Slovenije, predvsem za Primorsko, zaradi okrepljenega jugozahodnega vetra še velja oranžno opozorilo danes tekom popoldneva. Potem se bo tudi to umirilo, tako da jutrišnji dan bo prinesel mirno vreme. No, minulo noč je bilo pa seveda zelo burno, v hribih je pihal res viharen veter, na Kredarici sunki do 185 km na uro. Količina padavin v Posočju in na Bohinjskem koncu je presegla 200 litrov na kvadratni meter, no in tudi drugod so bile ponekod padavine intenzivne, seveda pa bistveno manj. Zaradi močnih padavin, ki so segle tudi nad sosednjo avstrijsko Koroško, seveda potem posledično so beležili tudi tam močne poraste vodotokov in posledično bo tudi pri nas še v naslednjem dnevu dveh zelo visok vodostaj reke Drave, o tem bo več povedal kolega. Vremensko, torej jutri miren dan, v noči na nedeljo pa še ena vremenska fronta, ki pa bo predvidoma nekoliko manj izrazita, kot je bila ta minulo noč. Sicer izdali smo oranžno opozorilo za močan južni, jugozahodni veter, predvsem na Primorskem, v obali, in seveda tudi za količino padavin na severozahodu, ki pa ne bo več blizu 200 mm, ampak predvidoma tam blizu 100 mm v dobrih 12 urah. To seveda, glede na predhodno namočenost terena, ni povsem brezskrbna situacija, ampak računamo, da vseeno manj napeto bo, kot je bilo to noč. Dobra novica pa je ta, da potem napovedi kažejo, da že v nedeljo popoldne posije sonce in potem tudi v vsaj prvem delu prihodnega tedna bo vreme večinoma suho, morda s kakšno kapljo dežja na zahodu, ampak nič resnega. Tako da še samo ta epizoda nedeljskega dopoldanskega dežja je pred nami, potem pa nekaj časa bolj mirno. Torej, prišli smo v drugo fazo tega poplavnega dogodka. Hudourniška voda se je iz območja Gorenjske, zlasti iz območja Bohinja in pa zgornjega Posočja sedaj postopno odteka proti osrednji Sloveniji, tudi v osrednji Sloveniji je Sava tukaj v okolici Ljubljane prav ta čas dosegla svoj maksimum. K sreči na tisti spodnji meji, kot smo ga včeraj predvideli, tam okrog 1200 kubičnih metrov na sekundo, no in sedaj se ta visokovodni val pomika proti Zasavju in pa potem Posavju proti Hrvaški, no in v naslednjih urah tekom popodneva pričakujemo poplavljanje Save tudi v Zasavju. Nekje do večera pa naj bi ta visokovodni val Save zapustil Slovenijo. Na mejnem profilu pričakujemo tam okrog 2200 kubičnih metrov na sekundo. No, nekoliko večje žarišče danes poplavno pa je na reki Dravi. Ta je prav v tem času močno narasla z dotokom iz Avstrije. Trenutno ima na vtoku države okrog 1800 kubičnih metrov na sekundo. Poplavlja že v Dravogradu, no in ta poplavni val se bo tekom popoldneva in pa noči na soboto širil proti spodnemu toku reke Drave, tako da pričakujemo kar ponekod lahko tudi nekoliko bolj obsežne poplave Drave kot običajno, zlasti na območju pod Mariborom. Torej, to območje med kanalom in pa staro strugo Drave, ta naselja bodo ogrožena tekom večera in pa noči, pa tudi dolvodno od jeza Markovci proti Hrvaški meji oziroma proti Borlu, tudi ta okoliška naselja bodo tekom noči, pa tudi še tekom jutrišnjega dopoldneva ogrožena. Pričakujemo, da bo poplavni val na Dravi v Sloveniji ustrajal nekje do noči na nedeljo, torej še pravzaprav celotna sobota bo v spodnem toku bo Drava poplavljala, potem pa naj bi vsaj prehodno se ta poplavni val zapustil v Slovenijo. No, moramo omeniti, da imamo tudi poplave na drugih delih, na drugih porečjih, zlasti na reki. Reki, vendar že v zgornjem toku tudi tam voda upada. Kot pa kaže, potem, kot je bilo že omenjeno, skrbi tudi ta nedeljsko vremensko dogajanje, namreč kljub predvideni manjši količini padavin pa je sedaj namočenost bistveno večja, kot je bila
Zato pričakujemo, da bo prišlo do ponovnega porasta rek, prav tako na območju Posočja, Gorenjske, osrednje Slovenije, tokrat pa tudi na območju jugozahodne Slovenije, zlasti v Pokolpju in pa na območjih kraških rek na Notranjskem in pa Dolenjskem. No, več o tem seveda bomo spregovorili jutri, ko bodo napovedi še bolj jasne. Kot kaže pa se ta prvi del, oziroma današnji del, poplavne situacije sedaj, kot rečeno, pomika v spodnje dele Strug. Kar se tiče aktivnosti oziroma izvajanja ukrepov na vodotokih, smo pravzaprav včeraj proti popoldnevu in zvečer začeli na teh bolj ogroženih območjih izvajati, to se pravi, te intervencijske nujne ukrepe za zmanjševanje za zmanjševanje nevarnosti, ki bi lahko nastopila ob povečanih vodostajih. Tako se je na vseh območjih, ki jih je prej omenil kolega, torej od obale, Posočja, zgornje Save, srednje Save, izvajalo pravzaprav že preko noči in pa zjutraj različne intervencije. Aktivirani so bili tam, kjer je bila potreba, tudi suhi zadrževalniki, da se je zadržalo te poplavne valove. In seveda ob sodelovanju s civilno zaščito smo, kjer je bilo potrebno, vzpostavljeni pretočnost vodotokov in pa ostale ukrepe. Glede na prognozo se bo s temi nujnimi ukrepi, se pravi dežurstvi in pa po potrebi tudi interveniranjem, nadaljevalo v porečju reke Drave. Se pravi, že danes popoldne, ko je reka Drava začela preplavljati, prelivati in pa tudi z temi ukrepi se bo nadaljevalo preko noči. Ko bodo vodostaji po Sloveniji omogočali, pa se bomo tako na direkciji kot tudi strani naših javnih služb, koncesionarjev, vrnili k izvajanju tako imenovanih izrednih ukrepov, se pravi, ki smo jih izvajali pred tem dogodkom. Torej, še naprej se bo nadaljevalo z pravzaprav sanacijo po poplavnem dogodku iz začetka avgusta. No, v tem prostoru sem jaz verjetno najbolj zadovoljen, da se je tako izteklo, kakor smo se včeraj, bom rekel, bali in napovedovali. Kljub temu pa se je nabralo vseeno 180 dogodkov, če boste pogledali tisti naš spin. Med njimi je tudi veliko takih, ki niso niti primerni, da bi se jih nam noter pisalo, ampak to bomo že uredili na drugih področjih. No, kot kolegi opozarjajo, mi smo seveda na Dravi aktivni. Prožen je bil kompleten alarmni sistem na Dravi, pomeni od Koroške do Ptuja oziroma Podravja, kot mi rečemo, naši regiji tam. So pa tudi nekaj vreč bilo že izdanih iz skladišč naših kot pomoč občinam. Upam, da ne bodo rable, ampak če bodo rable, bodo pa na dosegu rok. Tako da tam se pripravljajo, tam so tudi navajeni na te situacije že leta in leta ali pa podobne in verjamem, da bo vse funkcioniralo, kot je potrebno. Bi se pa rad zahvalil tukaj na koncu vsem tistim mojim, pa tudi vsem ostalim, ki niso moji, za vse tisto, kar so pripravljali skozi te napovedi, odnosno ukrepe, ki so jih že prej izvajali. Tukaj moram izpostaviti, pa čeprav je že malo smešno, Baško Grapo. Tam so imeli priprave res, bom rekel, celovite, na srečo jim je prizaneslo to deževje popolnoma, kar je prav. Mi je pa poveljnik rekel, smo imeli pa eno dobro vajo. Tako da še zmeraj seveda odpravljajo tiste stvari iz še prejšnjega tedna nekaj na vodotokih oziroma na cestiščih in če ne bo nedelja tudi njim kaj prinesla podobnega, verjamem, da bodo počasi prišli na neko normalno stanje. Torej, pretok Drave, ki ga pričakujemo v tem srednjem in pa spodnem toku, da je mora reči od Maribora proti hrvaški meji, bo okrog 2000 kubičnih metrov na sekundo, nekaj več, nekaj manj. To je pa že ta pretok, ki je zelo redak v strugi Drave. Večji pretok je bil ob teh katastrofalnih poplavah leta 2012, pa podoben pretok je bil leta 2014. To je pa, bi rekel, drugi, tretji največji pretok in seveda posledično so
možnost oziroma ogrožena naselja, recimo na spodnem toku Grave, Drave, Stonci, Muratinci, podobno manjša, torej naselja, zaselki, zlasti ta, te zaselki, ki so med Staro Strugo in pa kanalom, kanalom Formin, to govorimo o naseljih v spodnem toku Drave, pod jezom Markovci, prav tako naselja, ki so locirana med Staro Strugo Drave in pa kanalom, ki vodi v hidroelektrarno Zlatoličje. Tako da ta naselja potencialno seveda lahko voda pride do njih in seveda tam so tudi ogroženi prebivalci. Drava na tem delu narašča, višek je v Dravogradu je že dosegla svoj višek, okrog 1800 kubičnih metrov na sekundo. Ta visokovodni val sedaj potuje proti Mariboru in v naslednjih urah, to se pravi danes popoldan, že dosegel Maribor in se bo potem tekom večera in pa noči pomikal proti Ptujskemu jezeru in dol vodno proti hrvaški meji, tako da bo na tem spodnem toku ta visokovodni val vztrajal še celo soboto.